Poglejmo si še en primer vektorske enačbe. Imamo točke ABCD, ki ležijo na premici. Tako da, da moramo narisati eno premico in na tej premici napišemo te točke, se pravi, A, potem B, C in D. No, in vektorska enačba je čisto vadna enačba, samo da v njej nastopajo vektori. Če hočemo. Zgodoviti, kakšen je vektor x, ga moramo izpostaviti na eni strani. Torej imamo minus AD, a, minus a, zdaj dodam ta vektor na tole stran, x bom pa izpostavil. No, če vam je lažje, lahko rečemo tako: napišemo, da v... je to ena sprotena vektora, da je to ena spremenita vektora. Oziroma, napišemo nasprotni vektor, a c plus dA. In to je zdaj čist isto, ne? kot če bi imeli tako, recimo, en vektor, pa še en vektor, pa bi sešteli te dva vektorja. Samo da imamo zdaj, vse se dogaja na eni premici. In če vam je lažje, jaz si tole, um, če računam. Z takimi mal krivimi vektorji si probi pomagati. Recimo, AC si narišem tole. To tukaj leži en vektor. Potem pa DA je pa tole. Zapravo začetna točka, končna točka. Čez isto je, kot če bi imel recimo tole. Če bi imeli dva vektorja. Kaj bi poiskali? Poiskali bi tole, če bi jih hoteli sešteti. No, in v tem primeru naredimo točno to. V začetno točko povežemo s končno točko. Se pravi, tole. To je naš vektor x. Se pravi, rešitev te naše enačbe je vektor dc. To je x, ki smo izkazali, to je vektor dc.